gospod Iztok Prehove, ki je pooblaščenec župana občine Vršič. Čisto na kratko vas bo pozdravil in povedal nekaj besed. Ja, hvala lepa, jaz bom probal biti malo bolj glasen, no. Lep pozdrav, dragi otroci, najmlajši ob vrtca Tinkare, spoštovani starši, dragi učitelji, ravnateljica in pa seveda vse pomočnice v vrtcu Kekec. Leto je naokoli in v mesecu decembru pričakujemo, katere tri može, mi boste znali otroci odgovoriti, kateri tri je dobri možje nas obiščejo v decembru. Klavž, pa Božiček. In zakaj vas obiščejo otroke vsako leto? Zato, ker ste pridni. In zato, ker ste lepo obogali svoje starše, učiteljice v vrtcu in pa vse ostale in ker ste doma bili tudi pridni pri verjetno pospravljanju, a ne? Pri domačih nalogah, pri risanju, pisanju in še kje, vas bo danes tudi obiskal Božiček in vas tudi malo obdaril. A ne? To je ta drugi mož, ki nas obišče, potem je pa še zadnji, je pa dedek Mraz, a ne? Tako da, dragi otroci, lepo se imejte še ta večer. V imenu občine našega župana Petra Verliča vas lepo pozdravljam in vam želim, da bi tudi v prihodnje leto bili pridni, veseli in pa tisti, ki greste v šolo, da se boste pridno predvsem učili. Zdaj pa vsi skupaj pokličmo koga? Božička! Božička! Potepali ob taki pozni uri, saj je vendar že tema. Kje ste bili? Na pohodu? Ja, kam ste pa šli? Kje so pa lučke, nobene ne vidim. Zelo lepo. Zelo slabo slišim, ker vas je veliko. Otroci,